kje smo danes z podvojenim javnim dolgom, 16 milijard ga imamo, kje smo danes z 110 tisoč brezposelnimi. Kaj pomeni danes 5% deficita, ki ga imamo? Kaj pomeni več kot eno podjetje na dan v povprečju v stečaju? Kaj pomeni, da se skoraj enako dogaja na kmetijskem področju? Torej, to so stvari, ki so potisnile Slovenijo na 52. mesto, kadar gre za ocenjevanje držav. Na nezavidljivo 52. mesto iz 32. mesta navzdol. In mi se vsi skupaj premalo zavedamo, da tako rekoč plačilo za to pride kasneje. Plačilo za to, da smo tako nekonkurenčni, tako neuspešni, da imamo in da smo imeli in še vedno imamo slabe gospodarje. Ampak k sreči, vsak slab gospodar enkrat dobi zamenjavo. In to se je tudi pri nas pokazalo, vendar pred dvemi dnevi v parlamentu. No in seveda, kako zdaj vstopati z vsem tem predpogojem, da imamo izviren produkt, izvirno storitev na globalni trg, mi imamo zdaj, recimo, sistem diplomacije, v kateri bomo nekaj več slišali od kolega. Gospodarska zbornica pripravlja in nekako zaganja ta projekt Go International. Imamo JAPTI, od katerega ali pa je bil JAPTI, bo kolega povedal, v kakšni funkciji in v kakšni vlogi je zdaj ta agencija. In seveda imamo še nekaj, kar ne vidimo. Mnogo ljudi teka po svetu, med njimi tudi znanstveniki in raziskovalci, in imajo svoje poti. Zelo dobre globalne povezave, ampak tega niti oni ne razumejo, da bi to lahko bilo zelo uporabno tudi takoj kot podlaga za podjetniške povezave, niti se podjetniki ne prilepijo na to. Torej, to so dve stvari, je pa denarja in teh poti, veste koliko. Da jaz nimam natančnih številk, in prav je seveda, da so ljudje v stiku s svetom, da mi tega niti slučajno ne znamo izrabiti. Ne znamo izrabiti Slovencev po svetu, tu smo popolnoma padli, da bi znali se tukaj povezovati, da bi znali tu priti do dodane vrednosti, ampak vendar mi moramo znotraj kot politika ustvarjati pogoje dejansko za kreativno gospodarstvo in za konkurenčno gospodarstvo. Vse drugo so kasneje detajli. Če mi tega stebra ne bomo ojačali in če ne bomo znali gledati tudi navzven, kar počnemo, da bomo šli kar iz levega žepa v desni žep, jaz prodam tebi, ti meni, to pač je na nivoju takrat, ko so imeli kar ovce za zamenjavo. Ne? Mislim, lahko bi rekli, da potem se denar niti ne potrebuje.